Kaj praviš? Nenormalni. Hvala, ti si tudi nenormalen. Da gremo vsi od Bigfoot mame. Rud bi bil normalen. Bomo še enkrat drugič. Ej, lepo vas je videti vse tukaj v tako velikem številu. Na zadnje smo bili tle pri vas lansko leto in je bilo ful dober. Mislim, da nas je letos malo več. Dajte en velik aplauz, lepo prosim, za Kokose! En aplauz za organizatorje! Pa en buuu za una dva, ki skozi policijo kličeta. Dopamin! Okay.